Gremo tudi na moško, na nego moške energije. Mi da sem prinesla, če lahko kar dobimo rekvizite, da ne bo zdaj mi da pač dajala ven. Sva prinesla taka umetna jajčka. Da vidimo, zdaj kako se to dela. A lahko samo eno stvar rečem. Dobro, da ni Dlagor. Ne, ni, ni, ni. Zdaj, s kakimi ljudmi se ti družiš? Zakaj imam jaz tri? Zakaj imaš tri? Ja, le. To sem. Aj, aj. Lej, kar si si, a ne? Lej, tale... Jaz sem dobil jajca vesolca, lej. Jaz sem pa dobila totalno utrujeno jajca, pa še en visi. To ni cool. To ni cool. Ok, ampak ne, pokažem, kako se to masira. Kako se to masira? Ok, se pravi, najprej rečemo strokovno ime kitajske medicine. Tej zadevi, to so zmajevi biseri. O, ja, so. Zmajevi biseri, ja, ja. Ja, so. Moj zmaj ima bisere in jih čuva. Tri bisere. Zato moraš še več delati. V glavnem, levi biser je povezan s srcem in predstavlja ogen. Desni predstavlja jetra. Se pravi, zdaj vidimo, če en visi, vemo, kjer je energija bolj izčrpana. Torej, visečo jajca pomenijo... A ja, sorry, muda? Vse so jajca, tale. Vse so jajca, ukona jajca so. Ok, se pravi, visečo jajca pomenijo izčrpano moško energijo. Ne vem, če upam, da niste opazali, da z leti vedno bolj visijo. Ma kje, meni sploh ne. Kje to stoji, to drži? Prav moški, ki je utrujen. Bravo. Moški, ki je utrujen, bi se vedno mogel masirati moda. Tako da, če ste slučajno utrujeni, jaz se lahko stran obrnem. Ne, ne, ti nama pokaži, da bojo lahko vsi nekako nam povedali, kako... Mislim, da bomo lahko moški... Da ne bomo izčrpani, no. Ok, najprej vam pokažem, ker to vem, da je ful zanima, čeprav ne rabite tehniko. Aj, kako sem malo tako tepeš? Ja, če ne bolijo, pomeni, da je v redu energija. Če so pa zelo občutljiva, pa pomeni, da je energija zelo izčrpana. Fant je že vadil v zadnje, lej, lej. Je, alo, ne prehitela, ne se naprej učit. Ja. Veš, to sem. Čaj, aja, takole. Ne, to bi mogel res vsak moški znat. Zdaj nam smešan, ampak ni smešan, ker nimate curka, pa ne morate špricati. Tako, ja, dej, dej, dej. Povej, kaj? Se pravi, zdaj, prva tehnika za povečevanje libida, ti ne delaš. Mislim, ne, ti tudi ni treba, samo ucet. Ja, ja. V glavnem, prva tehnika se imenuje trk, ja? In je treba, se pravi, to se dela, ko niste vzburjeni. Ok. Zato, ker moški nikoli ne sme pošiljati gor vzburjene energije v možgane, ker ga se greje. Skratka, ne vzburjeno, vzameš sredinc. Ok. Ja, v redu, v redu, zdaj. Joj, kaj jaz delam že. Ali to pa joška masira? Mi dva sva pripravljene na vse, naša publika pa tudi. Ti kar pokaž. E, a veš kako... To so mi govorili te mojstri, da mi je jajca masirala. Ok, dober. Se pravi, vzamamo sredinc, to je ful pomemben, ni tak dajmo. Glavno, vzamamo sredinc in zdaj na začetku nežno potr... Ne nežno, kar pač potrkavaš. To rukneš, ne. To 36-krat narediš z levim sredincom. 36-krat. Na obeh jajcih, ti na vseh treh. Ja. Ok. 36-krat. Lej, pa če delaš tako, kot ti delaš, ta noč ne bo. Moraš čutat, ne, ti moraš čutat ta jajče. Lej, pač jaz lahko tako joške masiram na noč, če pa se jaz v bistvu diham s trebuhom, pač... Dobar, to se zdaj... Ja, bravo, daj, daj, daj. Jaz ga čutim! Zdaj pa še z drugim. Pa še z drugim. Še drugim. Se pravi, to sediš, najboljše to zjutraj delati, oziroma vsakič, kaj si utrujen. Lej, fuzbaleri to delajo, sam ne vejo, zakaj. To tako na rob se postaviš in sredinček. V glavnem... Opa. Dobar. Ok, to je bila tehnika za... To recimo moški, ki ne morajo, ki imajo negibljiva semenčica, ki ne morajo pač... Ki so neplodni. Ki so neplodni, to za njih totalno mora biti trebušno dihanje, mora biti super živila zran maka in podobne zadeve. Kada, mi smo imeli lani 7 takih primerov, ki z umetnimi oploditvami niso zanosili, pa so potem... Sam z vajcami. In pol sem malo šamaral jajca in otroci. To dela. Ne, ampak mi je zanimivo, dejansko to potrdijo zdravniki. To je dokaz, da dela. To je meni zanimivo. Pasirajte si moda. Vse zveni tako malo izven tega sveta, ne, ampak potem pa zdravniki to potrdijo, pa so dokazi, pa se to kar ponavlja in pa meni skočem vedeti, kako šamara svoje jajca. Ja, lej, jaz še dalje več delam zdravniki, pa zdaj anti-aging medicina, ampak lej, mi tudi zdravniki pošiljajo ljudi po parezah, po kapeh, tako da tudi po kapeh jajc. Ok, gremo naprej. Skratka, drugače to ne delam jaz, tako da... Samo še eno vajo, čas nas preganja, tako da... Se pravi, druga vaja pa tehnika gnetanja, to je po bistvu ful dobro nares. Lejte, moški zgubljate največ energije za ejakulacijo. To ne pomeni, da ne smete ejakulirati, ampak v bistvu, da si morate vid, povrniti energijo, sicer padajo vsi kotički. Torej, ti boš to delal vsak dan. Ok, boš... Ok. Domača naloga. Ja, se pravi, pač vzameš jajc, lev,
moda, ne vem, glavno zmajo biser in začneš, si moraš v bistvu, ta niso tako mehka, ta so res neutrujena. Skratka, jih probaš cel del, tako kar moramo ženske redno, da si pač cistice lejno, bolj s feelingom. Ja, no, sej. Kako dišijo? Ko bi me moja mama videla zdaj, ne? Vse to bo. Vse to bo. O, ja. Sabina, najlepša ti hvala, ker si nam pokazala te masaže. Zdaj pa, da še jaz te pokažem, oziroma vsem moškim, ko pridete iz bazena ali banje, kako posušite svoje jajca, takole. Da.